spremenimo svoje misli, ki nam ne koristijo več. Misli, ki jih mislimo, in besede, ki jih izgovarjamo, nenehno oblikujejo naš svet ter naše življenje. To, kar mislimo, to, o čemer premišljujemo in govorimo, na vse to se osredotočamo in to raste in raste v našem življenju. Mnogokrat se ujamemo v slabih oziroma negativnih mislih, ne da bi se tega sploh zavedali. In s tem škodujemo predvsem in le samo sebi. Zavedajmo se, da ni potrebno, da obtičimo v teh slabih, negativnih mislih, ter da smo tako ujeti vsem tem slabem. Kajti vedno, vedno lahko spremenimo svoje misli in s tem spremenimo svoje življenje. Le odločiti se moramo tako. Če izberemo, da nenehno izbiramo slabe misli, nenehno poslušamo slabe novice, to slabo in negativno le še raste, ter se veča in veča, mi pa se pri tem počutimo vedno slabše in slabše. Si res to želimo? Zdaj je čas, da to spremenimo. Zdaj je čas, da se odločimo, kaj želimo misliti ter kaj želimo govoriti. Zdaj je čas, da spremenimo svoje življenje na bolje. Zdaj je čas, da živimo svoje sanje. Mislimo lepe ter pozitivne misli, misli, ki nam bodo pomagale, da spremenimo svojo zavest, da dvignemo svojo vibracijo ter tako zaživimo srečno ter radostno življenje. Z ničemer se nam ni potrebno obremenjevati ter ni nam potrebno skrbeti, kajti naša podzavest bo izbrala tiste misli, ki so nam pomembne v danem trenutku. Le zaupajmo, verujmo ter se prepustimo življenju. Ko bomo enkrat konstantno ponavljali dobre misli, misli visoke vibracije, takrat nam bodo te misli prišle v našo podzavest. In življenje se nam bo začelo spreminjati. Naše življenje bo tako postalo zdravo, polno obilja in radosti. Obkroženi bomo s lepoto ter čudovitimi odnosi. Življenje bo tako postalo izpolnjeno, polno ljubezni, obilja, zdravja, miru in sreče. Mi smo tisti, ki rastemo na svoji življenjski poti.
z dneva v dan postajamo boljši, modrejši ter pri tem uživamo na vsakem našem koraku. Zavedajmo se, da smo mi sami ustvarjalci svojega življenja. Mi sami smo odgovorni zase in vsi mi si zaslužimo le najboljše. Prav vsak izmed nas. Naše zdravljenje je že v teku. Zdravje prihaja k nam. Naše telo točno ve, kako se pozdraviti. Vse slabe ter negativne stvari odvrzimo iz svojega življenja. Ljubimo svoje telo, hranimo ga zdravo hrano ter lepimi mislimi. Spoštujmo svoje telo ter ga negujmo. Dovolimo sebi, da se pozdravimo ter da nenehno uživamo v življenju. Odprimo se za ljubezen, odprimo se za obilje, odprimo se za dobre odnose. Dovolimo si, da vsa ta ljubezen, ki jo imamo vsi v svojem srcu, teče skozi naše telo ter nas nenehno zdravi. Dovolimo, da ta ljubezen izpere ter očisti vse, kar ni dobro za nas. Vse, česar ne potrebujemo več. Prav v vsakem izmed nas obstaja mesto, ki je povezano z neskončno modrostjo univerzuma oziroma božanskosti. Tu ležijo vsi odgovori na vsa naša vprašanja. Zaupajmo ter verujmo svojemu notranjemu bitju. Zaupajmo univerzumu, zaupajmo stvarniku, zaupajmo božanstvu. Učimo se poslušati sami sebe. Prisluhnimo svojemu notranjemu vodstvu v nas samih. Mu popolnoma zaupajmo ter se mu predajmo. Zaupajmo življenju, zaupajmo univerzumu, zaupajmo stvarstvu, zaupajmo Božji ljubezni. Vedimo, da se vedno vse dogaja le za naše najboljše dobro. Sleherni trenutek se učimo oproščati. Bodimo svobodni. Tudi če ne vemo, kako oprostiti. Imejmo le željo, zaupajmo in našli bomo način, kako bomo lahko oprostili. Le zaupajmo ter verujmo. Vse, prav vse je mogoče oprostiti. Kadar oproščamo sebi in tudi kadar oproščamo drugim, je to le darilo samemu sebi. Takrat, ko znamo oprostiti, takrat osvobajamo sebe in edino le sebe. Takrat se osvobajamo vsega trpljenja, takrat se osvobajamo vsega slabega
ter na ta način postajamo svobodni. Dajmo si zdaj to darilo, oproščajmo ter se osvobajajmo. Vsi to znamo in vsi si to zaslužimo. Osvobodimo se vse svoje preteklosti, osvobodimo se vsega trpljenja ter vseh slabih stvari, ki so se nam zgodile. Svoje življenje blagoslovimo z ljubeznijo ter se osvobodimo vsega, kar se je že zgodilo. Le oproščajmo ter blagoslavljajmo. Uživajmo v vsakem trenutku svojega življenja, ter se ga nenehno veselimo, radostimo ter bodimo hvaležni zanj. Poslušajmo svoje srce ter mu sledimo. Živimo v miru v svojem svetu. Bolj, ko se bomo učili, kako življenje deluje, več čudežev nam bo življenje prineslo. Življenje nas vedno podpira ter nam prinaša lepa in pozitivna doživetja. Verujmo ter zaupajmo, da nam proces življenja prinaša le najboljše za nas. Svoj dom blagoslavljamo z ljubeznijo ter mirom. Zahvalimo se svojemu domu, da nam omogoča varno bivanje, da nam daje zavetje ter toplino. Naš dom je zapolnjen z vibracijo ljubezni. V našem domu živijo ljudje, ki nas imajo radi in mi imamo radi njih. Zahvalimo se zanje. Naša moč je vedno v sedanjem trenutku. Ni pomembno, kako dolgo časa smo imeli probleme, koliko časa smo bili na tleh. Ne obremenjujmo se zdaj s tem. Ne obremenjujmo se s svojo preteklostjo. Prav zdaj, ja, zdaj ta trenutek se lahko vse spremeni. Trenutek lahko spremenimo ter zamenjamo svoje misli in si pripovedujemo drugačno zgodbo. Zgodbo, ki nam bo koristila ter nam prinesla lepe ter radostne občutke. Takoj, ko bomo zamenjali svoje stare misli, takoj, ko si bomo začeli pripovedovati drugačno zgodbo,
takrat se nam bo takoj začelo življenje spreminjati na bolje. Preteklost je minila. Preteklost je zaključena in nima več nobene moči nad nami. Prihodnost je tista, ki šele prihaja. Vse, kar imamo, imamo le ta trenutek. Ta trenutek tukaj in zdaj. In le v tem trenutku nam je mogoče vse. Današnje misli ustvarjajo našo prihodnost. In le mi sami smo za to odgovorni. To, v kar verujemo, to, v kar verjamemo, to postane naša resnica. Bolj ko zaupamo ter verujemo življenju, bolj življenje dela za nas in več lepih stvari nam prinaša. Stara razmišljanja spremenimo za nova. Spreminjajmo jih v nove ter čudovite izkušnje. Zaupajmo, da je naše življenje vsak trenutek vse boljše in lepše. Zavedajmo se, da se življenje ne bo spremenilo. Drugi ljudje se ne bodo spremenili. Ne čakajmo tega. Le mi smo tisti, ki se lahko spremenimo. Vse, kar lahko storimo, je le to, da spremenimo sebe. Ko bomo enkrat začeli spreminjati sebe, takrat se bo začelo spreminjati tudi življenje okoli nas. In zdaj je čas, da odpustimo vsa svoja stara prepričanja, ki nam ne koristijo več. Naše nove misli naj bodo pozitivne, naj bodo lepe, naj nas izpolnjujejo na vsakem našem koraku ter naj nam koristijo. Misel je le misel. In z lahkoto jo lahko spremenimo. Prav zdaj. Ne bojmo se, vse nam je mogoče. Odločimo se, da se ne bomo več strašili s slabimi mislimi, slabimi scenami,
z negativnimi novicami. Naj bodo naše misli naše prijateljice. Pripovedujmo si le lepe te radostne stvari. Naše misli so tiste, ki oblikujejo naše življenje. Mislimo le dobro in svoje življenje oblikujmo z ljubeznijo, mirom ter radostjo. Bodimo hvaležni za vse, kar imamo. Svoje misli pazljivo izbirajmo. Nenehno bodimo pripravljeni, da se spreminjamo ter rastemo na svoji poti. Vsaka misel, na katero pomislimo, ustvarja našo prihodnost. Vsaka beseda, ki jo izgovorimo, ustvarja našo prihodnost. Na vse tisto, na kar se osredotočamo oziroma fokusiramo, vse to privabljamo v svoje življenje. Zato je zdaj čas, da bodimo zavestni ustvarjalec svojih misli. Zavedajmo se jih ter jih kontrolirajmo. Takoj, ko bomo ugotovili, da nam ne koristijo več, jih le spremenimo ter jih zamenjajmo. Slabe misli iz naše preteklosti blagoslovimo z ljubeznijo ter jih odpustimo, da gredo. Zamenjajmo jih z novimi, lepšimi, takimi, ki nam koristijo ter nam prinašajo lepe ter radostne občutke. Pripovedujmo si zgodbo, ki jo želimo živeti. Zgodbo, za katero želimo, da se zgodi. Univerzum oziroma stvarstvo nas vedno posluša ter nam odgovarja na naš proces razmišljanja. Vsi mi imamo neomejen izbor misli in prav vsak trenutek jih lahko zamenjamo oziroma spremenimo. Le mi sami se moramo tako odločiti. Tega ne more storiti nihče za nas, niti ne namesto nas. Izbirajmo ravnotežje, harmonijo, zdravje, obilje, mir, ljubezen, radost, dobre odnose, svobodo. Izbirajmo dobre ter lepe stvari. Vsi mi si zaslužimo le najboljše. Ljubimo sami sebe, ničesar ne pričakujmo in tako ne bomo nikoli razočarani. Le zaupajmo ter verujmo, da univerzum oziroma stvarstvo oziroma Božja ljubezen vedno dela najboljše za nas. Svobodno in z ljubeznijo stopajmo skozi življenje. Zaupajmo, da nas čaka le dobro in le najboljše.
je naše ogledalo in vsaka oseba, ki vstopa v naše življenje, je odraz le nas samih. Ljudje, ki jih v našem življenju ljubimo, odražajo tisto, kar mi ljubimo v sebi. Ljudje, ki jih v našem življenju ne ljubimo, odražajo tisto, kar mi ne ljubimo v sebi, tisto, kar moramo pozdraviti. Vsaka izkušnja v našem življenju, tudi žal slaba, nam daje priložnost za našo osebno rast ter naše zdravljenje. Ljudje v našem življenju so naše ogledalo in prav to nam omogoča, da rastemo ter postajamo vedno boljši in boljši ter se na ta način spreminjamo. Bodimo in živimo v miru, svobodi in v harmoniji. Vse je v redu. Vsi mi smo rojeni popolnoma svobodni. Le mi smo tisti, ki delamo izbire v svojem življenju. Le mi smo tisti, ki se odločamo, kaj bomo mislili, kaj bomo govorili. Nihče ne more misliti namesto nas. Nihče ne more govoriti namesto nas. Nihče ne more delati namesto nas. Nihče nas ne more spremeniti. Le mi sami smo tisti, ki imamo moč nad svojim življenjem. In le mi sami lahko to naredimo. Zato bodimo odgovorni ustvarjalec in izbirajmo le misli, ki nam bodo koristile, ter govorimo besede, ki nam bodo prinašale le lepe ter dobre občutke. Tisto, kar mislimo, tisto, kar govorimo, vse tisto, na kar se osredotočamo, lahko spremeni naše okoliščine ter nam tako prinese lepe in radostne občutke. Kaj bomo mislili? Kaj bomo govorili? Na kaj se bomo osredotočali? Odločimo se sami. Naše misli so misli ljubezni. Naše besede so besede ljubezni. Naše delo je delo ljubezni.
pohvala